Snema, ok, družba, lepo zdrav, januar se začnel. Začnel. Srčni muzikanti, gremo v studio snemat neco tretnjaku in ampak... Neco tratnjaku. Sem komu ali kaj se bom danes predvsem posvetil, je osebi, ki tu za komu ali kaj. Je osebi, komu ali komu. Premjerno predstavljam naš harmonikaš, ki še ni bil na špilu. Matej, ki sedi med Izidorjem, pa Aljažev. Ma sem živčen, ko je 5 deda zelo okoli meni. 4. Jaz sem živčen. 4. 4. Matej pa se zdaj na sredini kratkočasi, tako da si reče, roke v žepe dam. Tam se skrivajo kragulčki, ki jih rad igram. Ej, stratnik, Matej, pozdravi še ti. Gre pa za tajni projekt, če to v bistvu prsta ima vmes Matej Trstenjak z enim takim posebnim projektom, ko bo še vse skupaj bolj znano marca, da zaenkrat ne bo skrivnost. Notri mi prostori, računiški. Še druga scena. Matej Jakopanec, naš novi harmonikaš, ki pravi... Lepo pozdrav. Rabi še kilometrina, se jaz sem se tudi prvi v avtomoto, tako pas. Tako, to moramo lepo narediti, to ne more zdaj ta prvi... Kaj še rekel? Dej mi ti povej, kak se počutiš, ko si zdaj sprejet po audiciji v ensemblu? V redu, že in nisem. Zdaj smo tule, ki smo? Ne vem, a ki smo? Kje smo v studiu? Ki pa prihaja iz? Celje, Vojnik, Štajerska, to je to. Preden pa začnemo pa eno kavico, ki pa smo nekako... Spontano zadožili Aljaža, da bo skuhano. Robi se poslušal. Slovenske debitantke. En slika, drug se dela, da špila. Ok, pa prigrajva. Po Izi ima snemanje, čujete? Imamo mi pevske vaje. Več to, mi smo končali, malo se je zaleklo, ker smo se še pač veselo podružili, komad je postavljen. Je pa res, da Larisa danes ni bilo, Larisa ni bilo, ker je zbolela in je rekla, da je v drugič prišla zadaj posnet. Več, Matejc, pa nejc. Čas je remo domov, ura je sreda, danes je sreda, ne? Pa ni še, rando. Ja, sreda še je, zdaj počasi bo četrtek, ne? Tako. Zdaj še me zmeslo še eno 3 gostilne, ne? Pa te sem jaz doma, potem bo še eno 15 gostiln, pa te so one. Tam nekaj je pa postojna. V kjih ostaneš, Aljaž? Če vam je fajn. Zdaj tam ob 4. Jaz vstanem ob 4. Spet bom kafežer. Še za muzikante bo ostalo. Matej je danes prvi zdravi na prvem špilu. Kakšni so občutki in prvi vtisi? Zadihan. Mateja, učimo, za začetek nam pir prinesi. Tam je pa metla. Najbolj všeč mi je pa tole. In vsem vam, ki to gledate. Zdravljamo za našega novega harmonikaša Mateja, ki ga uradno predstavljamo, ampak moramo ga še pa krstit. Uradno te krstim, dobrodošel ansamblu Srčni muzikanti. Prosti, Matej, dobrodošel ansamblu. Dvakrat sem ga poriti falil, enkrat sem ga kri štrofo, potem pa dvakrat narit. Rebre me bolijo, tako me je poriti toliko. Ampak boljši, da si svalil, ko smo tebe krstili cigaret noter dobil. Moram, Aljaževe lepe brke, gledam zelo odrasel. Skeč, preveč ga ne bom izpostavljal, ampak ful fajn zgleda, jaz sem DJ. Tako so mi dali navodila.
Malo več ljudi snema, ko jaz, ali to. Zodiva, tvoje strunjenjo, to na zemljico. Kote vi, kakvi radi ramo stavo, karte, remi. Se najboljše ti želimo. Gleno moto, še prto je. Šestima, reka dole pošelja, ali je bilja tako. Kaur kol se obrnem tiču, stari. Ej, kaj se ti dan sve bolj napasa na špilo, a sodelovanje z nami, ko spravljanje, a to? Svijane kablo. Eno fajn darilo, ko se dobili dan svi, ki živijo na Koruzije, koroška tradicija, tem znače plohi. Za pusta dobiš, pa moraš pa za piknik dati, pa tako je pora. Če smo poročen, si pa vabljen na piknik. Tako jaz. Matej, pomahaj slovo. To, se vidiš.